Ja, mislim, da zelo dobro treniramo. Delamo na postavljanju, delamo na posesti žoge, tako da mislim, da se gre vse tako kot more iti in da bomo pokazali v Črni gori, da se bomo pokazali v eni zelo dobri luči. Mislim, to so kot ene majhne priprave, ki jih vsak igralec napravi v svojem klubu, kajti večina igralcev je že nekako končala prvenstvo pred dvemi, tremi tedni, tako da smo bili nekako sproščeni, nekateri nismo trenirali in nekako zdaj, da povrnemo tisto staro kondicijo, smo malček dvignili tempo te dni in od včeraj naprej pa ga zdaj malček spuščamo. Mislim, da smo vsi izjemno pripravljeni, tako da bo treba samo to dokazati v soboto na igrišču in dokazati, da zmoremo in da lahko premagamo Črno goro.